Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na planetu. V Ljudski vrt je pripotovalo moštvo sežanskega Tabora. Mariborčani pa bodo danes, potem ko so v preteklem krogu v Knežjem mestu premagali aktualne prvake, z eno najboljših partij v tej sezoni pričakali torej Sežance. Kažejo rezultat in plot njegovega dela. Tukaj pa zdaj Fad, ki je prišel do žoge. No in podaja Fada do Hristosa Rovasa, takole šetka trener Tabora. No danes pa torej je Leon Sever le dobil tiste takojšnje minute. Zdaj je nevarno, strel proti vratom, ampak lahek plen tokrat za vratarja Juga. In gol, tako da visok odstotek prejetih golov na domači zelenici Mariborčana v tej sezoni. Zaenkrat gola še niso prejeli, ali pač tukaj morda gol danes, ne. Ostaja nič proti nič, Rovas je bil znova nevaren. Z igrišča od vseh nogometašov, ki začenjajo v enajstericah, Rudi Požek Vancaš, no največkrat uporabljena menjava pa je ikona, legendarni, zdaj lahko že rečemo, Marcos Morales Tavares. Tam je bil Mešanović, pristrelil z glavo in zdaj nekaj več sreče tudi za obrambo sežancev. Tekme bi lahko rekli, prišli do zmage na koncu proti Kopru. Tamle je zamudil zdaj priložnost Mešanović. Repas, ni ofsajda, Rudi Požek Vancaš je pogledal, ki je rok Kronaveter in brani Koprivec. Repas. Pogledal je tam za hrbet Repas, opazil, da ima Kolmanič priložnost za predložek, tukaj brani tam Koprivec. Matko zdaj s predložkom v kazenski prostor, tam je bil Ristić in zdaj 11 metrovka, pa tokrat storil je Briški prekršek za najstrožjo kazen in zdaj pa so jo dobili. Potem, ko naj bi bila igra z roko nekako zahtevana, ko je bil Salkić tisti, ki so ga videli, da naj bi igral z roko, no tukaj pa zdaj Repas je šel tam. Zabil je Celju, Taboru, Kopru, Gorici, Aluminiju in zdaj še drugič v tej sezoni. Sì, no, sapevamo che sarebbe stata difficile come l'è stata. Tabor è una squadra che lotta e pressa tanto, e quindi, però per noi sono queste le partite difficili. Quando giochiamo in casa, che si chiudono, sono le partite che ci piace vincere anche. Prvo polčas smo bili v redu, imeli smo nekaj nihanja skozi celo tekmo. Ampak jaz fantom res nekaj za očitati, dali so vse od sebe, mislim, da smo si zaslužili točko. Tako da, gremo naprej, glave gor.